Zanesljivo je potreba po večjem poenotenju, na drugi strani pa vsi kličemo po večji demokratični legitimnosti in da bi bila Evropa bolj naša. Predvsem ne smemo pozabiti, zakaj smo skupaj in kaj imamo od tega. Tisti, ki govorijo, da rabimo več solidarnosti, imajo prav. Tisti, ki govorijo, da rabimo več odgovornosti, imajo prav. Rabimo oboje. Ali niso zelene perspektive, ki jih tako pogosto slikate v vaših javnih nastopih, pravzaprav zelo temne? Predolgo branimo tisto, kar je preprosto na dolgi rok neubranljivo. Rešitev seveda ni samo o tem, kar jaz precej govorim, v učinkovitejšem ravnanju z viri. V tem leži del odgovora. Ko govorimo o prizadevanjih za zeleno rast, govorimo o prizadevanjih za edino rast, ki bo zares obstajala. Bo kaj novih priložnosti za mlade na tako imenovanih zelenih in trajnostno naravnanih delovnih mestih? Rešitve morajo iskati v svoji kreativnosti, v svoji inovativnosti, v svoji aktivnosti. Mi moramo ustvariti polje, kjer bo iniciativnost dobrodošla. Se bojim za naše vnuke, kakšno lepo Slovenijo bo dobil. Mene skrbi za okolje, koliko pa skrbi to mlade, pa koliko mladi o tem vejo, je pa zdaj vprašanje. Bodo prave velike spremembe prišlo, ko bo pritisk državljanov, predvsem preko socialnih medijev, postal tako močan, da politiki tega ne bomo mogli več ignorirati in tudi podjetniki tega ne bodo mogli ignorirati. Če je katerokoli področje res v veliki meri vpliva na vaša življenja, skozi Evropsko unijo je dejansko na področju okolja. Čigava je oziroma bo voda v Evropi? Voda je javna dobrina, vendar če vi želite to pravico, da jo vsi ljudje imate, tega ne boste dosegli na ta način, da boste z vodo ravnali na način, ki ne bo odgovoren. Semenska uredba, ki jo je objavila Evropska komisija, posega v biotsko raznovrstnost v kmetijstvu. Moje mnenje je, da je obstoječe stanje, ki je trenutno veljavno na trgu, bolj rigidno od tega, ki ga popravljamo. Predlog se nanaša na trženje semen in sadik in predelavo tega materiala z namenom trženja. Me pa boli, da doživljam kritike za nekaj, kar sploh ne obstaja. Ali obstaja kakšna alternativa v Evropi, Evropski uniji? Alternative vedno obstajajo, sam ne bi bila dobra. Je in vedno bo ostalo najpomembneje, da imamo mehanizme, skozi katere institucije, skozi katere rešujemo vprašanja, tako da sedimo za isto mizo in to je stvar, ki je neprecenljiva in ki jo moramo gojiti tudi v prihodnosti.